7. septembra se v Riu de Janeiru začenjajo 15. poletne paraolimpijske igre. V Brazilijo je odpotovalo tudi 8 slovenskih paraolimpijcev, ki se bodo skupaj s 4.350 tekmovalci iz 176 držav pomerili v 5 disciplinah – maratonu, plavanju, strelstvu, ročnem kolesarstvu in parakajakaštvu. Pred poletom v Rio so predstavili svoja pričakovanja. Predvsem moramo zavedati, da je to vrhunski šport, šport invalidov, ki je v bistvu na najvišji ravni. Jaz bi predvsem si želel, da bi dosegali, se pravi, svoj športni vrhunc v Riju, da poteka vse v smislu fair playa. Jaz največ stavim na naše strelce. Jaz verjamem, da smo v bistvu na zvezi poskrbeli za kvalitetno pripravo teh naših športnikov. Trije izmed 4-članske zasedbe strelcev imajo bogate paraolimpijske izkušnje. Kljub temu niso želeli napovedovati, ali si bodo tudi na 15. poletnih igrah pristreljali kakšno medaljo. To so moje 7. paraolimpijske igre. Ne? Imam pa že 4 medalje iz paraolimpijskih igr iz Atlante 96, potem 2000 Sidne, potem 2004 Atene in Peking 2008. Tako da imam že nekaj res izkušnje iz tega dela. Grem z nekim pričakovanjem tudi v Rio. Dobro smo delali, lepo smo delali pod taktirko Polone Slariš pa Aleša Kosmača in jaz upam, da bomo te zadeve, ki smo jih pa tudi na pripravah naredili, tudi potem prinesli v Rio in da bomo tam naredili rezultata, ki še nekaj dojčev, pa športno sreče, pa še tukaj nekaj druge. To so moje druge paraolimpijske igre. Na prvih sem nastopil v Londonu leta 2012, pred 4 leti, kjer sem osvojil srebrno medaljo. Tako da veselje je bilo takrat nepopisno, vendar je bilo kratkotrajno, kajti zavedal sem se, da me čaka naslednji nastop v Rio de Janeiro, če se poklopi sreča, znanje in pa izkušnje, potem tudi rezultat ne more izostati. Jaz sem kvoto osvojil lansko leto na svetovnem pokalu v Osijeku v disciplini SK2R5, to se pravi leže. So pa to moje 4. paraolimpijske igre. Na paraolimpijskih igrah 4. mesto. 4. mesto, 2x5. Tako vedno sem bil v finalu in zelo, zelo blizu medalje. Tako da delali smo dobro, pričakovanja so vedno visoka. Sedaj, kaj se bo pa v Riju zgodilo, je pa zelo, zelo težko napovedovati, kajti konkurenca tudi ne počiva. Strelka Veselka Pevec je debitantka na paraolimpijskih igrah. Normo za nastop si je pristreljala pred 2 letoma zlatom na svetovnem prvenstvu v Seulu. Tokrat zaradi združevanj kategorij v Riju nima veliko možnosti za stopničke. Spet imam smolo, nisem v ženski konkurenci, ampak smo skup ženski moški, tako da imam veliko, veliko konkurenco. Če bi bila med ženskimi, bi se skoraj vedno vrnila s kakšno medaljo. Tako je konkurenca res ogromna in bomo se borili. Na paraolimpijskih igrah v Riju bodo prvič nastopili tudi parakajakaš Dejan Fabčič, parakolesar Primož Jeralič in maratonec Sandi Novak, ki ga spremljata sotekača Roman Kejžar in Urban Jereb. Ker imam za sabo dobro ekipo, sploh ne skrbi. Moj osebni rekord je v Dubaju letos 2 ure 39 minut pa 57 sekund. V Rio pa pričakovanja nimam takih, ampak da bom odlaufal po najboljših svojih močeh. Maraton je pa tudi disciplina, ker lahko, bom rekel, se meni kaj zgodi, lahko se z mojim sotekačem naredi kaj, lahko se mojim spremljavcem, ker ne veš. To je le 2 ure 40 teka, ne? Tako da
Lahko je medalja, lahko je pa zadnje mesto, a lahko je tudi odstop, nič ne veš. Slepi maratonec ima v svoji kategoriji T11 tretji rezultat na svetu, a ker v Riju tekmuje skupaj z močnejšo kategorijo T12, bo uspeh že uvrstitev med prvih 10. Primož Jerelič kolesari v kategoriji H5 v klečečem položaju. Tukaj smo vsi tekmovalci pred oziroma po derki, bom rekel takoraj, smo zelo veliki prijatelji, se poznamo tudi med sabo. Medtem, ko pridemo na štartno črto, smo, ne bom rekel, da so vražniki, ampak na ojštro. Medalja bo? No, to so tako pobožne želje, seveda sanje vsakega športnika, ki gre na tako veliko tekmovanje. Jaz pravim tako, dal bom zadnjo tom od sebe in ko bom prišel čez cilj, če bom vedel oziroma čutil, da bom še eno tom v sebi, ne bom zadovoljen. Tudi plavalcu Darku Đuriću, ki ga čakajo druge paraolimpijske igre, združevanje tekmovalnih kategorij reducira možnost za zmagovalne stopničke, a je s svojo formo zadovoljen. V disciplini 50 metrov delfin imamo združeno z eno kategorijo višje S5, kar pomeni, da sem že v bistvu avtomatično izključen iz boja za medalje. Recimo v Londonu sem dvakrat v enem dnevu postavil svetovni rekord, pa kljub temu sem dosegel, lahko rečem, zgolj peto mesto. Letos bo isto, tako da pač moj osnovni cilj je seveda odplavati najboljši rezultat kariere in se mogoče tudi prebiti v finale, kar bo že velik uspeh. Kar se pa tiče disciplin 50, 100 metrov in 200 metrov prosto, pa nastopam v kategoriji E4 in tam sem seveda tudi konkurenčen, tako da upam na najboljše. Nekateri športniki invalidi, med njimi slepi triatlonec Alen Kobilica, so z velikim razočaranjem sprejeli dejstvo, da Mednarodna paraolimpijska zveza nekaterih disciplin ni uvrstila v tekmovalni program RIA. Na to žal nimamo direktnega vpliva. Mi smo na zvezi poslali nekako protestno noto, da je to za nas nesprejemljivo, predvsem je pa nesprejemljivo to, da tako odločitev pade ne vem, v ciklusu po dveh letih, ki je že v bistvu nekako ima že za posledico neke trenažne procese, neke prepravljalne obdobje, se pravi v zadnji stojijo tudi velika finančna sredstva. Na Zvezi za šport invalidov Slovenije, paraolimpijski komite, še zatrjujejo, da med slovenskimi športniki ni prestopnikov, ki bi se posluževali prepovedanih poživil. Pred tem smo mogli v bistvu vsa dokazila o jemanju zdravil dostaviti, tako da zaenkrat v bistvu smo na tem področju tudi zelo aktivni. 18. septembra, ko se bodo končale 15. paraolimpijske igre Rio 2016, bo znano, kako uspešni so bili slovenski športniki invalidi. Do takrat pa navijajmo zanje in stiskajmo pesti.